En lep pozdrav še z moje stvari, hvala za povabilo. Mogoče ne veste, ali pa mogoče tudi veste, ampak prvi tak didaktični pripomoček v osnovni šoli je bil prav učiteljski kateder, tega se vmes danes tega posluževal. Sem si pa tudi vzel čas med tem, ko sem poslušal predavanja, sem malo pogledal danes plakate, ki so tule bili predstavljeni. In sicer, če se sprohodimo po razstavišču, opazimo, usposabljamo za družbo 5.0, ustvarjamo pogoje za podjetnost in kreativnost, robotika v prvih razredih, medpredmetno povezovanje z spajkom in pa seveda naš celostni naslov, učitelji v poplavi izbire tehnologij. Mi smo danes govorili v veliko pristopov, kako naj se tehnologija uporablja, kako nam izboljša čas, kako dvigne neko učinkovitost in pa produktivnost. In mogoče, da se na zadnje stavke navežem prejšnje sogovornice, naredimo na lažji način nekaj, da bo učenec znal. Ampak zdaj, kaj tisto, kar mora učenec znati, se bomo vedno bolj spraševali. Pridejo različne transformacije, digitalna transformacija, zeleni prehod. Zdaj, ker naenkrat rabimo kompetence podjetnosti, rabimo te kompetence X, rabimo kompetence Y. Torej, odgovor na vprašanje, kaj učenec dejansko rabi ali pa kaj more znati, postaja vedno bolj blur, vedno bolj zatemnjeno. Obstaja pa ena taka lepa verzija ali pa nenapisano pravilo, ki ga predstavlja tale slika znanega umetnika Chata GPT, v katerem dejansko razloži, kaj je učiteljeva vloga. Vsak učitelj, bom jaz malo obnovil, vsak učitelj naj z osnovjo postopa počasi in začne graditi različne temelje, ker poti do uspeha je neskončna. Naj zaupa učitelj ljudem, naj zaupa staršem, naj zaupa učencem, naj zaupa svojim kolegom in tako ustvarja neko skupno prihodnost in pa skupnost. Spodbuja naj radovednost in raziskovalnost. Naj eksperimentira tako z novimi metodami, didaktičnimi pristopi za boljšo učinkovito učenje. Naj bo fleksibilen in se prilagaja učnim potrebom in pa v času, v katerem se nahaja. Pomembno je, da učitelj jedrnat pomaga učencem naučiti, da znajo uporabljati pravilna vprašanja, naj bojo zanimivi in pa naj bojo največji navijači učencev. In na koncu naj učitelji nikoli ne pozabijo, da strast do predmeta je nalezljiva in naj promovirajo, aktivirajo in spodbuja učenci, da bojo občutili enako. To so neke take točke, kjer opisuje enega dobrega učitelja, ki ne glede na to, ali smo v dobi digitalizacije, ali smo v dobi zelenega prehoda, bojo neka človečnost, neka pot, razumevanje, inovacija in pa seveda pivotiranje in pa prilagajanje vedno prinesla do ciljev. Moram dati naprej. Moje ime je Miha Cojhter, tole je zraven mene kolega Erik Kapfer in sma, tako kot je bilo menjeno, zločnega mesta Velenje in bomo danes govorila dejansko, kakšen naj bo učitelj v 21. Stoletju. Torej, kaj je učitelj? Učitelj je dejansko sposoben spodbujati nek celosten razvoj učencev. Spodbuja ga tako intelektualno, kot dviguje radovednost, kot promovira motivacijo, kot smo danes že velikokrat slišali, bodi se pripadnost, avtonomija ali pa kompetenčnost in pa spodbuja neko komunikacijo, goji zdravo in varno okolje in razvija psihološke moči in pa kognitivni razvoj. Mi se velikokrat danes poslušujemo, kakšni so poklici prihodnosti, kako bojo živeli naši otroci, kako bojo delali, da bomo lahko mi fajn živeli. Nihče ne ve ta odgovor in verjamem, da se bo naslednjih 10 let ta miselnost spremenila, naslednjih 10 let se bo miselnost spremenila in na koncu je samo pomembno, da učence naučimo v tej smeri, da dobijo kompetence, prilagodljivost, pivotiranje in pa seveda smisel in pa razvojne stopnje za vse življenjske učenje. Zato bi lahko dejansko naloge učitelja razdelili v dve skupini. Prva skupina
prva skupina je vsekakor kompetence, ki se jih mora učitelj seveda naučiti, jih mora znati razvijati, mora uporabiti določeno metodologijo in pa pristope, da lahko pri učencih razvija kritično mišljenje, razumevanje, interdisciplinarnost, potem lahko išče talente, lahko evalvira, lahko argumentira in pa po drugi strani mora učitelj skozi premišljevati in premlevati in se zavedati prihodnosti, ki lahko pride čez čas. Glede predvidevanja prihodnosti pa lahko potem učitelj določi pot znanja, potem uporabnost znanja, uporaba didaktičnih pripomočkih, uporaba informacijskih tehnologij in pa seveda vse omogoči v namenu grifikacije, raziskovanja in evalvacije in pa asociacije. Da ste tukaj malo preskočil. In danes, kar bomo hotela povedati, je dejansko neka prva ocena, nek notranji vtis z zelo malo evalvacije, kako so učitelji v naši pametni učilnici reagirali na neko novo mišljenje, na neko novo orientacijo, kar se tiče predhodnjega učenja. Ja, lep pozdrav še od mene. To se pravi, vse, kar je Miha zdaj povedal, kakšen naj bi bil učitelj, pa sva rekla, bova to mogoče kar resno vzela in probala ustvariti nek prostor, v katerem bi učitelj lažje bil lahko takšen, kot si ga mogoče želimo ali pa kot predvidevamo, da bi mogel biti. Pri tem projektu Pametne učilnice smo imeli prvič res priložnost tudi malo bolj evalvirati stvari in smo lahko pred zaključkom projekta vključili 8 osnovnih šol, 4 učitelje iz vsake od teh šol, ki bojo potem izvajali ta pouk noter v tej šoli, mislim v tej učilnici, in pa na koncu pripeljati 400 učencev iz teh 8 šol. A ne? Kaj se je zgodilo? Zdaj, pri samem usposabljanju učiteljev so najprej bili seveda soočeni s tem prostorom, a ne? Prostor, kot vidite, je čist nekaj drugega kot klasična učilnica in ima zelo veliko tehnologije tudi noter upletene. Ampak ta tehnologija je prepletena z snovjo in ne zahteva popolnega poznavanja vsakega učitelja, vsake posamezne tehnologije. In tu imamo napisane par opažanj, pa pomisleko učiteljev na tem samem usposabljanju. Usposabljanje je trajalo 5 ur, in smo šli z njimi skozi čez vse in jim tiste osnovne stvari povedali, ki jih nujno potrebujejo za izvedbo pouka. Seveda, nič ne vem o tej tehnologiji oziroma premalo vem, kaj če me bojo učenci spraševali podrobnosti in zdaj, če ne bom vsega vedel, kako jim bom to odgovoril. Ves čas pa seveda so mogli vedeti in se zavedati, da je učilnica namenjena raziskovanju učencev. Se pravi, cilj ni bil, da vsi vse točno po določeni poti rešijo, ampak vsak išče svojo pot raziskovanja. In seveda midva sva potem tudi bila zraven prisotna pri teh izvedbah izobraževanja oziroma učnih ur. Učne ure so trajale 2 uri pa pol. Uh-huh. Ja, smo v bistvu skrajšali na najmanjšo možno časovno varianto. In to so pa najna potem najne observacije ob tem izvajanju. Učitelji so še vedno probali klasično razlagati in s tem prvič zgubljali čas, drugič preveč stvari povedali in potem zgubljali fokus učencev. To se pravi, ta proces prilagajanja je bil zelo težaven pri njih. Upikovati so se hoteli vsak detajl, ker so mislili, da učenec ne bo mogel sam priti do tega spoznanja oziroma raziskati to in so bile te nepotrebne intervencije, ki so dejansko motle potem ta proces raziskovanja. Ne? In pa zelo velikrat, ne seveda pri vseh, se je pokazal ta neizkoriščen motivacijski potencial, a ne? Ki je pa dejansko najbolj pomemben v takšnem okolju. Kar je bilo pa zelo zanimivo, je pa tole tudi na koncu napisano, da učitelji, ki niso bili zelo, kako bi rekel, tehnično pokovani, vešči ali pa digitalno kompetentni, če tako rečem, so bili boljši facilitatori.
To se pravi, niso se toliko obremenjevali s temi tehničnimi vprašanji, ampak so se potrudili jih bolj motivirati in v bistvu facilitirati ta prostor pa čas za raziskovanje učencev. Seveda pa tudi niso bili navajeni na ta živžav. To se pravi, kadar se dela na tak način, pa v skupinah, so otroci bolj živi in je tudi bolj glasno vse skupaj. Zdaj se bom pa sam še vrnil na tole izjavo ene izmed učiteljic, ki je pa v bistvu zelo dobro povzela, lahko rečem, skoraj da vse, kar smo danes govorili in tudi, kar smo mi dva probala povedati. Tako da najlepša hvala.